Kot ste nekateri opazili, sem se pojavil v zadnjem videospotu od Zmeljko v glavni vlogi. A ja, eni, ki to gledate, ste še premladi, da bi sploh vedli za Zmeljkov. Čeprav, če gledate moje videe, ste jih vsaj nevede poslušali. To so oni, v kratkem. Ko pogledam to nebo, problemi so, problemi bojo in klinci gleda. Nečemo petarde u WC, in čike frcamo po zraku. Večko spijemo, boljši smo in lepše zgledamo. Ko si dobra, ko se poskušaš upirat in upaš, da ti ne bom verjel. Čau sonče, ko si hodil do zdaj. Smisel življenja je jahanje oblakov, pihanje v sonce in lomljenje korakov. Ko si bila živa, si bila lepa kot lotosov cvet. Pol publike sem zdaj verjetno zgubil, ker jih je primna nostalgija in so šli poslušati njihove komade. V glavnem tipi so res moj najljubši band, brez dileme. In glejte, to je pač moja osebna ocena. Če se kdo s tem ne strinja, je to njegovo zgrešeno mnenje, do katerega je žal upravičen. Zdaj pa zgodba okoli videospota. En izmed mojih prvih osebnih kontaktov z Melko je bil, ko sem na 10. obletnici godalnega tria Laurilin za for odpel njihov komad Ko po. Drugače, jaz sem najslabša možna vrsta pevca, ker pojem rad, ampak slabo. In seveda, kdo se pojavi v drugi vrsti med tem, ko pojem en komad od Zmeljkov? Tip, ki jih poje ponovadi, Goga. Ja, na začetku se je še nasmehnil, ko je slišal, da igramo njihov komad, ampak pol enkrat, ko je slišal moje petje, ga je minilo. Kaj češ, nismo vsi za vse. Eni so bolj talentirani za glasbo, ostali imajo pa kakšen drug talent. Jaz mojega še iščem. In medtem, kot sem pel, sem valjda videl, da je Goga v publiki, tako da na koncu sem se odločil se še malo pohecat. Hvala, hvala, nekaj, kaj, nekaj. Sem siguran, da je zdaj v publiki, ki sem mislil, jaz bi znal boljše, V glavnem Goga nas je pol prišel obiskat v backstage in malo v hecu napizdit, kaj smo naredili z njegovim komadom. Malo v hecu. Naslednja večja interakcija z bendom je bila na Gori Roka, kjer sem ga malo hengal z Bergantom po njegovem nastopu. Drugač bomo na Gori Roka. Če kdo ne ve, kaj je to, to je najboljši festival v res pičkih materih. Nastop sam sem zamudil, ker sem na poti tja povozil enega motorista. Gremo na počitnice, so rekli. Ful zabavno bo, so rekli. Brez skrbi, vse skupaj se je dobro končalo, ker nisem imel dosti škode na avto. In gor smo ga malo hengali in popivali in potem smo se šli malo sprehajati po backstage-u in naenkrat vidim tam Zmeljko. In pol se spomnim eno idejo, rečem Bergantu, ej, si za foro, pridi, pridi. In grem do Goge, ej, sorry, kaj, bi te lahko prosil z eno sliko? In tip, ja, valjda, lahko. O, ful hvala, na, mu dam moj telefon in grem do Berganta, da nas slika. Folk začel smejati na polno in Goga nas je dejansko slikal. In pol je nekdo še slikal mene z njim, da ovekovečimo trenutek. No, pol sem se malo družil naprej z njimi ob osvežilnih napitkih. Del večera mi sicer malo manjka, ampak enkrat vmes je prišel do mene primitivec, njihov primerno poimenovan menedžer, in mi rekel, da snemajem videospot in če bi bil zdraven. In jaz sem rekel, valjda! In pol mi je pisal par dni kasneje, če sem še vedno za, in jaz sem rekel, kdo je že to? In ko mi je razložil, sem rekel, valjda! Zdaj, če moram biti iskren, kar se mene tiče, komad Forenzik je okej, ampak ne pride lih v njihove največje hite. Samo to me itak ni zmotlo, ker jaz bi posnel karkoli z njimi. Morate razumeti, to so Zmeljkov. Ko sem bil jaz mali, ni bilo večje senzacije od njih na svetu. Mi smo vedli vsako njihovo pesem na pamet. Ene njihove komade sem poslušal po 10-krat na dan. Tako da v bistvu zame to, da spoznam Zmeljko osebno in da posnamemo skupaj videospot, je bilo uresničenje sanj iz otroštva. In smo šli. Danes sem tukaj pred veterinarsko fakulteto v Ljubljani, kjer snemam videospot z Zmeljkov. Tako je, snemali smo v veterinarski fakulteti, ker imajo tam secirnico, kar je en od najbolj creepy placov, kjer sem kdaj bil v življenju. Koliko?
Na posnetkih deluje zabavno, ampak te zaščitne halje, rokavice in škornje, ki smo imeli gor, to ni bilo malo za sceno. To je obvezna zaščita, ki jo moraš imeti, če greš tam notri, ker je vse, kar takneš, lahko kužno. To so dva napisa, ki si jih želiš videti skupaj, ne? Te mize, na katerih ležijo, smo dvakrat razkužili in pokrili z vsemi najloni, ki smo jih imeli, preden so se vlegli gor. In kljub vsem tem preventivnim ukrepom, ki smo si jih posluževali, kaj se jaz spomnim narediti med snemanjem? Jaz si grem dat prst v usta. Prst od zaščitnih rokovic, ki sem jih imel gor, da ne bi slučajno moja koža prišla v kontakt s čim okuženim, sem jaz vtaknil noto moja glupa usta brez razmišljati. No, če ne drugo, smo vsej dovolj dobro razkužili vse prej očitno, ker sem še tukaj. Ne, res, proti stvarem, ki jih lahko tam fašeš, je korona bolj nek blag prehlad. A ja, pa nažalost nam ni uspelo dati vseh štosov v video, ker eni niso izpadli tako, kot smo hoteli. Enega smo imeli, da opazim, da mažare uro, ki kaže puls. In pol na mesto, da kličem rešilca, da je tip še živ, mu v naslednji sceni samo ukradem uro in den sem dalje. A ja, pa ful smešno mi je bilo, kako je kamerman vsakič trzno, ko je kaj malo počlo. Paru strop! Staj! In moram priznati, da so bili tudi eni deli v videospotu, ki bi skoraj rajšli, da jih niso pustili notri. Ste že mislili, da ne morem biti v ničemur slabši kot v petju, a? Ampak razen teh manjših kiksov in tistega bližnjega srečenja s smrtjo, je bilo snemanje s fanti in s punco od zmelkov res ful zabavno. To je tako imenovani finger food. Končno je na snemanje, da nisem jaz največji čudak. Kaj je ta Picasso srna, stari, kaj je to? Vedno problem, da se Bobnarju kje prime v glavo, ne? Vidim, da fanti ne zaupajo več Halominještra. Ljudje spijo z enim časom odprtim. Da danes nemam video spot z gejšami. Kaj kuhar danes priporoča? Sem te boš. Dej, stari, lahko nehaš svoje težave projecirati na druge. Samo zvezda snemanja je bil pa definitivno žare. Lahko bi se reklo, da je prav žarel. Njemu majka je dveš niti kruha in je za vsem več. Pečeš? No, mehke, mehke koščice, hrustanček. Kaško bi to hrustalo i... Tak je majo, ne, Kitajci, majhne. Ko si bila živa. Za rekvizit neka super pica. Po pa, ko bomo došli na pico, pa margerita. A ja, pa ko smo pri novejših komadih od zmelkov, kaj, se samo meni zdi, ali bi lahko Kaj nam fali bil nova himna karantene? Kaj nam fali, imamo tla pod nogami, streho nad glavo in par zidov, ki jo tam gor drži. Kaj nam fali, smo trdnega zdravja in solidnega izgleda. 31. december 2019. To ni pesem, to je prerokba. Zdaj, ljudje pravijo, da ne smeš nikoli spoznati svojih herojev in po moje je to res. Mislim, to naše sodelovanje je bilo meni zakon, ampak če bi zmelko spoznal, ko sem bil še mali, bi bilo po moje to bistveno slabše izkušnja tako za njih kot za me. Jaz bi hotel nekaj dobiti njihovo pozornost. Zmelkov, zmelkov! In načet nek pogovor, ampak ne bi vedel kako in o čemu. Ker ko nekoga spremljaš, dobiš tak lažen občutek, kot da ga poznaš, samo v resnici ga ne. Poznaš nekaj, kar je naredil mogoče, ampak o njemu osebno veš približno toliko kot jaz o petju. V bistvu je moje petje presenetljivo dobra metafora za to, kako so eni feni malo preveč usiljivi z nekimi vprašanji.
Za oboje je to nekaj, kar nas res veseli, ampak v resnici z našim početjem samo nadlegujemo folk. Wow, jaz ne bom več pel v javnosti. Nič, to je to od tega videa z Melko, ki je bil v resnici bolj video meni z Melko kot priloga, ampak pustimo zdaj to, noc obli. Če vam je bil všeč, ga lajkajte in če se vam jaz všeč kot komik, ali pa kako drugače, se naročite na moj kanal in če so vam všeč z Melko, dobrodošli v klub, pa naročite se tudi na njih, ker zakaj pa ne? Ajde, se vidimo. Čau! Ko pogledam to nebo,